Še prazno. To ti še enkrat Vojnoščič? Še dosti naredi, ki zavijo. Vojnoščič jedo? Ne mi da pada doj. Ne, tvoje pušice imaš aluminijasti. To je mogoče zadnji posnetek. Zalednika, ne? Zalednika na delu. A kje v Grmove gol ga prehefti? Že sem ga prehefti? Hm? Kam ga prehefti? Ja. Šle se posilje, pa hoče... 15, se pravi imaš 15 sekund cajt. Tukle? Ja, zato natrem je to koliko. No, lahko bi dalj ga naredil. Zdaj svoje noc podlačem, s šipkom. Ta ne prejače. Ajde. Sve bo šel. Mnogo sem ga, ne? Malo. Ja, ne. Vse, ko polna štimana, tako da gre palca skozi, ne? Se veš, kot je utrjevalce skozi. No, zdaj, kar sem takole. Zdaj, kar sem takole, znam, pa. Plastika, dole. Ne pa už gor pritegni. Niveliraš, ne? Tu nisk... Še malo. Dobar, dobar. Zdaj v smeri si še po višini jo moraš dobiti. Ja. Ta je dobra fora bila. Saran smo veli včerpice zastojil. Ne, v sati ne ide. Govori, da je ne mladi. Une bel kam, ne ga tam ne gledam med vijolicom. Isle? Ja, 250 metrov. Ode sem. Une bel kam. Tele vmes? Ja, viš. Od Grmovja dol. Od Grmovja gor? Ne, ta je tukaj, pa spod, ne? Dobar je. Te 250 metrov. Ja, približno na 300 bomo streljali, re. Pa nimaš gor do mene tarče, ne? Mislim, to je, ti si bil kamen gor. Lega, kjer je sred kamen? Tarča. Gdje sem maš tu? Ovo hrab, to je zbor. Ne mogu moju mojeli. Tebe, ja. A, jagode za reklamo. Se bo izvedlo pokazno strojanje za proti potrebljen neki meni iz kreativnih meni. Pokažno bi kazal, glede na to, da
malo vzoli, ne? Pa... Tako da imate vsaj pravo metr za enega kopa. Potem se boste vsi kot skupina tlele gor spravili. Tako da... V areno. Ne v areno, ampak da v tekej videl. Ne, da bo tekej. Pa bomo šli kar na linijo s trlajnami, dobro pa se bomo tam pogovorila, ne? Pojno, ja, več sliša, bolj da govoriš kot češi. Tako bomo me, kar se os tiče, zoljev. Jo, mi popadaj, kje zdaj šitaj? Jo, ne, lohka, ne? Ne, sa gremo tamo! Kaj nam poda? Bole znamo. Pazi, ma, se si jaz skupaj. Se s temi ključniki pa strela, zdaj se ne more. Kost! Kočeva, pet! Zdaj se sploh ne more. Ne. Ne more zdravljati. Kako skupin prideš? S kjer jim bomo najprej? Z oso? Ok, kdo je že strel? Kaj se temu reče na oso? Ja, zato ker pička osa, ne. Probojnost koliko? 400 mm. A je, kaj pa ima? 40 mm. Ja, 320. Zolja, 300. Armbrust, nad 300 piše v navodilih, torej 300 bomo rekli, dobro, lahko tudi 350. Potem pa še naprej, fante, nova orožja, RPG 7, to si sam zapomenite, takole razširjen. To je novo orožje. Isti mer, ki pa relbejo, še celo lažji, ima takole kot puška narejen, da bo premikaš. To mi še ne dela. Pa tole? Ne, to je že v redu, pustimo, to je že ok. Ampak pri RB-ju pravim, dajmo na tist mehanski merek. Zakaj? Zato, ker lahko se zgodi, da bo cilj, vsaj pri osi je tako, in ko ga ujameš, s čem merimo pri osi? Z vrhom črke V, ki jo vidimo noter. Po sredini. Levo in desno imamo tudi razdelke narejene. Zakaj? Zato, da lahko gibajoče cilje streljamo. Če se tank giba po bojišču, kaj mislite, s kakšno hitrostjo gre? Počas, da ima podporo pehote. Kjele pa mirimo s temle v njegov bicikl, to pomeni, da smo zavzeli pol figure prehitevka. Redko, se strijate s tem? To je moja sredina, umerili napravi. Vzamem prvo črtico desno, to se pravi, naštimam napreden kolo. Kaj sem s tem dosegel? Meram tule, ustrelim, tank gre naprej, točno odino. Priše granata, eksplozija, pa potem tank, pomeni, da si imel podmet. Če vidiš celo silhueto tanka, pa v zadnji eksplozijo si imel takole. Zakaj ne? Krilce. Za krilca priletijo, to pride centimetrov, najmanj zadi, takole ven. Ali pa od tal dvigneno, če ležimo na tle. Zato, ker so za krilca mnogo večja, kot je kaliber. 10 centimetrov. Tako je. Tako je. To bomo vzeli 200 metrov. Se lepo vidi, ne? Polna kapa. Pa kar pošli. Koga... Polnimo. Ne ga tukaj držati, pa ga šrafati. Tukaj se drži. Slučajno ima on odkočeno orožje. Nič ne veš. Ja. Pritisne, si brez roke. Bom jaz filu vsako. Ja. Kako? Pritisne ga malo nared. Tole zgleda, lejte, tele kontejnere, ki boste vzeli domov, dajte polnilci malo trenirati. Kaj je največ pogosto, ki polnilci dajo noter? Ne da lepo v cijo, ampak ga takole recimo malo po stran tlač, pa ne gre, pa ga ruka, ne? On že med tem malo cilj zgubi in tako naprej. Za tank ni problem, tank se vidi na cest. Zdaj, ker skale lovimo, tukaj je pa problem, ne? Ker se malo zgubi v merilnik. Tako da najprej grobo
pogledam, aha, baba čez dverilno in ujamem, hiter. Pošlo? Bomo. Ok, dajmo. Dajmo. Imaš zakočeno? Nimam. Zakoči. To? Zdaj je zakočeno. Ok. Zdaj, ko ti bom napolnil, je že dovolj. Še malo popravi rame. Odkoč. Počas, ko bo nameril, nižji. Tamle. Dobro, kar umir se lepo. Čas. Na več dvojke. Na več dvojke, na tis. Imaš zakočeno, v redu. Na več. Ti kar poišči. Ti bom jaz malo držal. Poprav si na rami, tako. Malo grobo namerva, malo višji bo, če jaz kaj vidim. Pa levo malo, malo levo, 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 levo je ta roka. Višji. Dele sva noter. Z dvojko merva, jaz ti bom odkočil. Včas pritiskaš. Čas pritiskam. Fantje, prijer bev, ustavimo noter polnjenega, porinamo še malo naprej. In potem zložimo, da je že polno tega vrega. Ajde. Najprej tole, pa potem to. Pa je vse eno, ko se ta obrne nož? Vse eno. Samo odpredi, od zadi. Je vse eno. Kontramaso. Dobro, ima zakočeno zdaj. Dobro. A ima ta zadeva kakšno varovako? Bradavica ima. Da, ima. Bradavica ima, ja. Z bradavico imaš. Ne, dej ti. Vse dobro zdaj. A ima ta tromblon kakšno varovako? Je treba kaj ven potegen, da bo to delovalo. Tukaj. Še eno. Ne, ne, ne. Več. Ustane RB tukaj, za naslednje skupine.